kopenske živali proti morskim živalim. To ni dobro, človek. Juhu, fantje, pravkar smo pristali na obali zapuščenega otoka in naslednja 2 dni nas čaka vrhunski lovski izziv. Prvi dan se bomo podali v globoko modro morje za največjimi in najbolj nevarnimi živalmi. In jutri bomo zamenjali okolje, fantje. Imamo najboljše orožje, najbolj nore živali in danes sem res navdušen. Tukaj imamo to veliko orožje, ki ga uporabljamo za ulov najboljših živali, ki jih lahko najdemo. Namen tega izziva, fantje, je, da preizkusimo sami sebe in vidimo, ali lahko ujamemo najbolj nore živali v globokem modrem morju. In potem jutri v povsem novem okolju. Na koncu tega izziva mi morate povedati, katera žival, ki smo jo ujeli, se vam je zdela boljša. To tukaj je harpuna dolžine 1,2 metra. Imamo grmenje in strele vse okoli nas prav zdaj. Narava nam ni naklonjena, fantje. Ampak upam, da nam bo to veliko orožje tukaj prineslo kaj ulova. Verjetno ni najbolj pametna stvar na svetu, da se potapljaš med nevihto s strelami. Imaš samo eno življenje, kaj ne? Lahko ga kar preizkusimo. Naj vam pokažem, kaj še imamo v nahrbtniku. Seveda imamo tukaj našo veliko mačeto, imamo GoPro in GoPro baterije in končno, fantje, imamo naš napitek za hitro poživitev. Veste, da bomo to vzeli samo, ko bo izziv postal najtežji. Ne vem, če vidite vse te oblake, ki se nabirajo. To ni dober, človek. Grmenje in strele so se že začele. Ne vem, kaj je bolj nevarno. Stati na plaži in čakati, da se nevihta strelami približa. Ali plavati v oceanu z GoProjem na glavi in čakati, da se nevihta strelami približa. V vsakem primeru nimam dobrega občutka glede tega. Toliko vam lahko povem. Pojdimo in dokončajmo masko. Tam zunaj je trenutno videti precej divje. Veter se je okrepil, okoli nas so nevihte, ampak potrebujemo ribo, stari. Pojdimo!
Poglej tole tukaj, to je coronation trout, pravijo ji tudi flametail. Te ribe so ene najboljših za jesti v celem oceanu. In videli ste, da smo potrebovali tisto veliko podvodno puško, ker se je običajno težko približati tem živalim, fantje. Smo šele na polovici prvega dne in mislim, da bi lahko še vedno ujeli še boljšo ribo. Nekaj večjega, bolj nevarnega, nekaj, kar bo potegnilo še malo močneje. To bi prvi dan zaključilo na res izjemno visoki ravni, kar pomeni, da bomo morali jutri, ko gremo na kopenske živali, izbrati nekaj norega. To je zagotovo. Uspelo nam je. Gremo! Juhu! Današnji cilj je najti najboljšo žival, ki jo lahko najdemo. In začeli smo res odlično, fantje. V Avstraliji meso te živali stane okoli $200 na kilogram. Ampak v tem izzivu imamo še vedno nekaj časa, kar pomeni, da se lahko opremimo in vrnemo nazaj ven, da vidimo, če najdemo kaj boljšega. In veste, da danes iščemo najboljše izmed najboljših. Ja, stari! Uspelo nam je, fantje! Nismo ujeli pelagične ribe, ki smo si jo želeli, ampak smo ujeli eno najboljših grebenskih rib v celem oceanu. To je Maori sea perch. Vidite, zakaj pravijo Maori sea perch? Poglejte barve na njenem obrazu. To so ene najbolj izmuzljivih rib za podvodni ribolov. Fantje, v življenju sem jih ulovil le nekaj. Ta tukaj je majhna do srednje velika. Da ujameš tako ribo med potapljanjem z obale, fantje, tam zunaj na obalnih grebenih, je skoraj neverjetno. Imamo nekaj najboljših vrst rib z grebenov v celem oceanu. Jutri bo težko preseči to, stari, še posebej, če bomo lovili kopenske živali. Morali bomo najti nekaj res posebnega, da presežemo te ribe tukaj. To imam v ognju. Imam drma. Tako, pa smo. Mislim, da bomo to pojedli.
To bo kot sveti gral. To bomo podarili nekomu domačinu tukaj na tem otoku. Predstavljajte si metulja, približno tako je odprto. Točno to bomo naredili s to ribo. Vsa njena drobovina in želodec, tega nočemo. Občutek je res neverjeten. In z nožem gremo čim bliže hrbtenici. Poskrbeli bomo, da odstranimo vse škrge. Tega nočemo. Ta stran tukaj nima nobenih kosti. Ta stran ima eno stran s kostmi, na drugi strani pa je vso meso. Zdaj bomo to pripravili. Eno bomo dali prav sem. Naslednjo bomo dali sem. Te bojo šle čez, takole. Fantje, mi pa res obožujemo dobro rešetko, stari, in ta je res najboljši, kar jih je. Dejmo jo gor. O moj bog, to se bo počasi peklo. Vsa toplota bo šla gor in spekla našo ribo na tej plaži, stari. Vsi pejte in komentirajte. V komentarjih se že kuha. Res vas imam rad, fantje. Iskreno nimam pojma, kako bomo danes to presegali, fantje. To so ene najboljših grebenskih rib na celem planetu. Jutri bomo morali dobiti nekaj res posebnega, da bomo sploh lahko tekmovali s tem, fantje. Iskreno, fantje, ne bi verjeli. Pravkar je to naplavilo na obalo. Tega si ne moreš izmisliti. Poglejte, prav zdaj je to priplavalo na obalo. O moj bog! Poglej to. To mora biti najbolj popolna naplavljena školjčna lupina, kar sem jih kdaj videl. To je znak za srečo za jutri, človek. Ja, na njej še vedno rastejo vitičnjaki. Vidiš lahko, ko je pravkar priplavala na obalo. O, človek, poglej to. Tako sem lačen. Danes sem ves dan potapljal. Zdaj se bomo lotili čudovite ribe, pečene na ognju. Deva jo pojesti. O, moj bog. Brez heca. To je ena najboljših rib, kar sem jih kdaj jedel v življenju. Te ribe so nekako sorodne družini hlastačev. In fantje, lahko vidite zakaj. Vem, da vedno rečete, wait, to rečeš za vsako ribo. Ne rečem tega za vsako. Jedel sem celo jeguljo, jedel sem netopirje, jedel sem vse mogoče. In ne, vse ni dobro, fantje. Nekatere stvari me spravijo na kolena in dobim zastrupitev s hrano. Ampak tole je von bogov. Tako je dobro. Jutri bomo poskusili dobiti še kaj boljšega. Se vidimo takrat. Res vas imam rad, fantje. Se vidimo zjutraj. Dobro jutro, fantje! Pristali smo na odročnih blatnih plitvinah in pripravljeni smo raziskovati drugi dan tega lova. Imamo mačeto in gole roke. In to je vse, kar uporabljamo, da upamo, da bomo danes ujeli kaj norga. Tukaj imamo te odročne blatne plitvine. Plima se je umaknila. In to je najboljši čas za lov. Vsi ti kupčki tukaj so v resnici nastali zaradi različnih živali, kot so raki in vse ostalo. Vidite lahko plimne tolmunčke, polne majhnih rakov. In fantje, tukaj bomo lahko našli nekaj norih živali. Paziti moramo na te velike bodičaste stvari, ker mi lahko zapičijo v nogo in bo res bolelo. Vidite to? To so stare školjke in podobno. To je tisto, kar raki tukaj jedo, fantje. Zdi se, da tukaj ni ničesar. Gremo naprej. Živali, ki jih bomo danes lovili, so dejansko ene najbolj kamufliranih živali na celem svetu. Zato moramo biti zelo pozorni, ker je to edina možnost, da bomo tukaj dejansko našli eno od teh zveri. In naj vam povem, če nam uspe najti eno od teh, še posebej velikega samca, potem bo pa res šlo za res. Tukaj imamo majhnega raka. Poglejte to. Ni prava vrsta, ki jo iščemo. Ojojojojojoj. Ta mali poskuša ščipati. Ima samo majhne klešče. Ima okončine kot jaz, zelo dolge in suhe. Tukaj v teh vejah mangrov se bodo skrivale vse živali. Uporabili bomo svoj nož tukaj in ga samo rahlo udarili. Če slišimo nekaj trdega, to pomeni, da je verjetno notri rak. Tukaj je cela množica majhnih rakov. Mora biti nekaj velikega. Ti raki se dejansko zvijajo in sedijo v vseh teh blatnih luknjah, ter so skoraj povsem zakamuflirani. Imamo enega. Pravkar sem slišal nekaj trdega v tej luknji. Slišiš to? To tam je rak. Uporabil bom svoj nož, fantje, ker nočem, da mi karkoli, kar je notri, odščipne prst. Tukaj je, tukaj je, tukaj je. Tukaj je.
Ja, imamo jo. To je majhna samica, vidite lahko, da ima veliko črko V na spodnji strani, tam nosijo jajca in ona nima klešč. Ona je res bojevita samica, verjetno se je spopadala ali kaj podobnega z drugimi samicami tukaj. To je res nenavadno, človek. Ti raki tukaj so v resnici kot kanibali, pojejo drug drugega, fantje. Zato ji bomo malo popraskali trebuh in jo izpustili, prav? So mojstri kamuflaže. V redu, gremo naprej, fantje, naš lov se še vedno nadaljuje. Noro je tukaj, človek. Poglej te plime, dobesedno lahko vidiš, kako voda priteka noter. Torej se v bistvu borimo s časom. Ko bo ta plima narasla, nam bo zelo težko opaziti kakršnekoli živali. Verjetno imamo le še nekaj ur, potem pa je tega lova konec. Zdaj ali nikoli. Sledili bomo temu vodnemu toku vse do vrha. Tukaj bodo zagotovo ujete rakovice in druge živali. Fantje, tukaj sem našel nekaj zelo izmuzljivega. Stara dobra pločevinka Coca-Cole. V redu, odstranimo to iz vode. Kaj je to, človek? Dobesedno je izginil v pesek. V redu, imamo ga. Ta stvar je nora, prijatelj. O moj bog, to ni prava vrsta, ki jo iščemo, ampak je tako zamaskiran, zakopava se v pesek. Način, kako se premika, ima kot majhna kolesca spodaj in potem telo kot tank. Predstavljaj si, kaj bo povedal svojim prijateljem. Pravkar me je pobral vesoljec, mi rekel, da sem tank in me potem izpustil. Poglejte to, v tem sistemu imamo dobesedno ribico klovna Nemo. Dal bom GoPro pod vodo in vam pokazal. Ampak tukaj se nekaj klonskih ribic samo sprošča. Poglej jih tukaj, to je noro, stari. Te klonske ribice se dejansko skrivajo v tej morski vetrnici. In ta stvar jim nudi zaščito pred katerokoli ribo, ki pride blizu. Dejansko jih opeče. To pomeni, da lahko tam odlagajo jajčeca in zaščitijo svojo družino pred večjimi plenilci. Tako kot Nemo, ko pride barakuda. Wow! Poglej tole. To je noro. Lepljivo je, človek. Poglej to. Je kot kača v oceanu. Tekstura te stvari je nora. Poglejo, to je mini vodna pištola. Ja, to je zagotovo neka vrsta morske kumare, človek. Gremo naprej, to ni tisto, kar iščemo. To je zdaj dobesedno kot misija v Call of Duty. Hodimo skozi te mangrove. Na nečem stojim. Kaj je to? Poglejte to, fantje. To je peščeni dolar, prav tam. Je kot kovanec. Ta nora kul vzorc na njem. Imamo še eno noro morsko kumaro. Fantje, tekstura tega je lepljiva. Tako čudno je. Poglejte njegov obraz. Ma te čudne lovke, ki pridejo ven. Moj bog, kaj za vraga, stari. Kaj? Ta žival je nora. Ima take čudne ščetinaste stvari, ki pridejo ven. Poskušajo se me oprijeti. In je preprosto lepljiva na otip. Poglej, kako prozorna je tukaj. Tukaj imamo še eno žival. Tudi te vrste še nikoli nisem videl. Imamo še eno vrsto vodne pištole, fantje. Te stvari me res obožujejo. Majhen pikčast. Zdaj se bomo odpravili do teh skal tukaj zgoraj. Morda bo tam kakšen prigrizek za nas. Prva hrana danes, ki jo lahko pojemo. Pravkar sem jo odprl z nožem. To je bilo popolno. Imamo sveže ostrige, fantje. Dajmo to pojesti. Kromasto, slano. Pravzaprav sem začel oboževati ostrige. Prej jih nisem maral. Ko so pod vodo sveže in slane, so res dobre. Fantje, nismo tukaj, da bi se zafrkavali po skalah in jedli ostrige ves dan. Torej, gremo naprej. Hočemo najti nekaj malo večjega, z malo več mesa. Prišli smo na to skalnato vzpetino tukaj z veliko mangrovami in izgleda res dobro. Fantje, tukaj zgoraj v tej luži imamo raka. Vidim ga od zunaj, njegovo senco. Moram se premakniti zelo hitro. Poskusil ga bom prijeti naravnost od spodaj in ga potem izvleči. Če bom predolgo čakal, bo verjetno šel globoko v svojo luknjo in ga bomo izgubili. Premika se v svoji luknji. Poglej tukaj. Poglej ga. 3, 2, 1... Gremo. Ja, imamo raka. Grem lovit rake. Imamo ga, smo to, pridržal sem ga. Moj bog, človek. Tam imamo veliko rakovico, ampak je samica.
ko dežuje, je to noro. Tako veliko samico moraš izpustiti, človek. Nočeš iti domov s temi stvarmi. Noben moški ne želi tega, toliko ti lahko povem. Zagotovo bo ustvarila še veliko več mladičev v prihodnosti, fantje. Spustili bomo tole samico, tako, izvoli. Naravnost nazaj, odkoder je prišla. Trenutno smo dosegli dno. Ves čas najdemo samo samice. Fantje, veste, kaj to pomeni? Moramo odpreti naš energijski napitek in dobiti še zadnji košček energije, preden vstopimo v ta globok del mangrovskega sistema. Gremo! V redu, fantje, dobili smo še zadnji košček energije. Čas je, da gremo na lov. Gremo noter. Pojdimo! Ni šans, da to zaključim, ne da bi našel prekleto pošast. Začnemo iskati. Dobesedno lije kot iz škafa. Tukaj smo našli vse, razen tistega velikega samca. Imeli smo same dobre znake, da so tu samice in podobno. In trenutno smo v najglobljem delu mangrovnega sistema. Preiskujemo vse te luže tukaj, fantje. Tukaj se bodo zadrževali veliki samci. Nič. Vidite to tukaj? Poglejte to, imamo velikega raka, imamo pravega, pošastnega raka tukaj, fantje. Že po velikosti njegovih klešč lahko povem, da je to velik samec. Dobesedno samo sedi in me gleda. Poglej ga tamle, to bo prava bitka, človek. Gremo, lotimo se tega, poglejmo, če je ta tip jezen. O ja, človek, joj. Ta je pa bojevit, prav. Šli bomo noter z golimi rokami. Joj, človek. Pridem gor, prav. V redu. Skoraj me je ujel. V redu, imamo ga, imam njegove klešče. Prižel bom tu. Joč. Moram ga zgrabiti. Opa. Ne. Kje je? Grej, vrnil se je nazaj. Šel je, stari. O moj bog, kje je? Skoraj me je nekajkrat ujel, fantje. To je bilo noro. Tam je, v redu. Zagrabil ga bom in ga potegnil ven. Drži moj nož. O moj bog, človek. Poglej to rakovico. O moj bog. To je pošast. O moj bog, uspelo nam je. Poglej tisto pošast tam. O moj bog. To je res ogromen rak, fantje. Moje srce bije tako hitro. Ta tip me je skoraj večkrat zadel. Poglejte moje roke zdaj. Dobesedno se tresem in uspelo nam je! Juhu! Dobili smo zver, sploh ne gre v kader. In tiste klešče tam, polni so mesa. Vidite, da ima lepo zarjaveno barvo, kar pomeni, da bo kmalu odvrgal svoj oklep. Druga najvišja raven testosterona v živalskem kraljestvu, fantje. In ena najbolj norih živali sploh. Še vedno je jezen, poglejte ga. V redu, čim bolj humano in hitro ga bomo usmrtili, fantje. In šli bomo naravnost skozi njegovo telo. In tako jih ubiješ v trenutku, tako. En strel in mrtev je človek. Videli bomo, kaj je boljšega okusa. Kopenske živali proti morskim živalim. In mislim, da bo ta stvar konkurirala tisti nori pojedini, ki smo jo imeli včeraj. Tukaj imamo našo blatnega raka. Zgradili bomo ognjišče ob tej nori obali. Poglej to, imamo celo maurico za zaključek. Komaj čakam, da primerjam, kar smo jeli včeraj in danes, ter vidim, kaj je boljšega okusa. In fante, na koncu mi morate v komentarjih povedati, katerega bi raje izbrali. Kot pes, ki koplje luknjo na plaži, imamo netivo. Dali jih bomo naravnost v luknjo. Naša drobna drva. Postavi to tja. In potem še naši veliki kosi lesa. Vsi pojdite odložiti, v komentarjih se kuha. O, to je noro, raka imamo prav tam, otoku Darjavi, Maurica, o moj bog. To je neverjetno, človek, mislim, da bo to tekmovalo z včerajšnjim dnem. Videli ste, da smo imeli ene najboljših rib doslej, tista Mary Siprč. Zdaj bomo zmazali enega največjih rakov, kar sem jih kdaj ujel v življenju.
Če bi vam lahko pokazal, kako težka je ta stvar, je res nekaj kilogramov, a? Vse, kar bomo naredili je, da jo damo gor. Poglejte, kako ta stvar menja barvo. To je noro. Iz te zelene barve bo prešla v svetlo rdečo. To je zaradi pigmentacije v njenem oklepu. Zdaj, dati raka naravnost na ogenj je dejansko moj najljubši način priprave. Veliko ljudi jih kuha na pari ali jih vrže v vodo in podobne stvari. Ampak, če jih vržeš naravnost na žerjavico, to pomeni, da se skuhajo v svojem oklepu. Ta blatni rak je zdaj tako svež, da dejansko se še vedno premika, fantje. Njegove klešče se dobesedno premikajo tako. In to so živci znotraj živali. Ta stvar je bila dobesedno v vodi pred kakšnimi 10 minutami. Poglejte, kako rdeča je postala. Sočna je. V redu, dajmo jo nazaj gor. Dobesedno lahko slišite, kako sokovi v tem raku zdaj brbotajo. Otrgal bom tega lepotca. O moj bog. Včasih dobiš te klešče in nimajo veliko mesa v sebi. Ampak ta je polna, stari. O moj bog, to je vse meso. V redu, poskusimo to. Včeraj ste videli, mislim, da smo dosegli 9 ali 10 od 10. Ampak to bo moralo biti noro, da sploh tekmuje. Kralj kopnega, stari. Na žaru belo sladko. To je 20 od 10. Juhu! To je najboljše, kar lahko dobite, fantje. To je bil res nor lovski izziv in vesel sem, da ste bili z mano. Imamo še več videov tukaj, če jih želite gledati in ne pozabite všečkati in se naročiti. Vidimo se pri naslednji divji dogodivščini. Pošiljam veliko ljubezni.